Spoštovani državni sekretar na zunanjem ministrstvu, dr. Stanislav Raščan, spoštovani državni sekretar na ministrstvu za gospodarski razvoj in tehnologijo, gospod Andrej Čuš, kasneje se nam bo pridružila tudi članica upravnega odbora celjskega sejma, gospa Ermen Spanger, namreč vemo, kako je zdaj z danes za tle ogromno enih dogodkov, ki potekajo tudi skoraj da neusporedno, tako da se vam zahvaljujem, da ste v tolikšnem številu danes tukaj z nami, kar počasi. Zaradi epidemioloških razlogov lani ni bilo mednarodnega obrtnega sejma, tudi ni bilo zato dneva gospodarske diplomacije, zato ga organiziramo letos z imenom 10. Če so pa olimpijske igre lahko bile leto kasneje, lahko tudi mednarodni obrtni sejm in s tem ne bomo nič zgubili, lahko samo gremo naprej, gradimo na novih in energijah, željah, ambicijah. Obsežne izredne razmere pandemije COVID-19 so vplivale na gospodarstvo, na vse države članice Evropske unije. Slovenija zato za temeljno prednostno svojo nalogo v času predsedovanja postavlja krepitev odpornosti Evropske unije. V tej smislu bomo gledali tudi na gospodarsko diplomacijo in pomoč zunanjega ministrstva, zato prvo k besedi vabim državnega sekretarja na zunanjem ministrstvu, dr. Stanislav Raščan. Prosim. Hvala lepa, generalni direktor dr. Slobodan Šešum, spoštovani veleposlaniki, veleposlanice, diplomati, diplomatke, vsi predstavniki tujih veleposlaništev, spoštovani organizatorji mednarodnega obrtnega sejma, cenjene predstavnice in predstavniki slovenskih podjetij. Prisrčno pozdravljeni na tradicionalnem letu že 10. dnevu gospodarske diplomacije v okviru 53. mednarodnega obrtnega sejma v Celju. Sam se prav rad spominjam, ko sem jaz bil na Slobodanovem mestu kot generalni direktor za gospodarsko diplomacijo in se vas nekatere, predvsem podjetnike, tule srečeval, pozdravljal, tako kot danes in se res veselim tega sodelovanja. Kot je Slobodan povedal, je današnji dogodek, tako kot tudi 53. mednarodni obrtni sejem, bil načrtovan že v lanskem letu, ampak je bil zaradi epidemioloških razmer odpovedan. Leto 2020 se je v svoji specifičnosti, ki jo je povzročila pandemija COVID-19, odrazilo tudi pri delu ministrstva za zunanje zadeve, slovenske diplomacije, slovenske gospodarske diplomacije. Zaznamoval ga je izjemen angažma, ko se je v pomoči ministrstva za zunanje zadeve ter diplomatskih predstavništev in konzulatov v Slovenijo varno vrnilo več kot 100 slovenskih državljanov, ki jih je pandemija ujela v tujini. V letu 2020 smo se izkazali z dobrim kriznim upravljanjem, odzivnostjo, prilagodljivostjo ter aktivno zunanjo politiko. V tej funkciji kot državni sekretar dobivam skoraj vse depeše, in te konzularne depeše, ki so opisovale poti naših slovenskih državljanov domov iz neverjetnih krajev, neverjetnih regij, neverjetnih poti, res kažejo, kako prilagodljivo in aktivno zunanjo politiko imamo, tako da je seveda ponovno potrebno pohvaliti kolego Andreja Štera, diplomatski konzularno službo in vse seveda, ki smo pri tem sodelovali. Prav tako se je ministrstvo hitro in učinkovito, kolikor so dopuščali tehnične možnosti, prilagodilo novim oblikam dela, srečevanjem preko audio in video povezav, delo od doma in zagotavljanju varnega delovnega okolja. Naj tudi tukaj povem, kot povem vsakemu obiskovalcu, ki pride v mojo pisarno, audio-video konferenco lahko načrtujemo naslednji teden, obisk načrtujemo v nekajmesečnem obdobju, tako v tujini kot v Sloveniji.
Prilagoditi se je bilo treba tudi pri vsebinah delovanja gospodarske diplomacije. Načrtovane zaradi pandemije COVID-19 aktivnosti so bile nekatere prestavljene, številne izhodne in vhodne delegacije z udeležbo slovenskih gospodarstvenikov, nekatere gospodarske konzultacije, odpovedana na žalo so bila številna zasedanja mešanih komisij za gospodarsko sodelovanje, med drugim z Rusko federacijo, Turkmenistanom, Egiptom, Ukrajino. Smo pa preko audio-video povezav uspešno izvedli mešane komisije za gospodarsko sodelovanje z Brazilijo, Severno Makedonijo in Indijo. In ker sem pri eni od teh tudi sam aktivno sodeloval, vam lahko povem, da je bilo seveda uspešno, kolikor je lahko. Preko audio-video povezave ni to sicer tako, kot je v živo, ampak smo pač izvedli po naših najboljših močeh. Julija 2020 smo uspešno organizirali tudi izhodno gospodarsko delegacijo na Slovaško, ki je spremljala predsednika Republike Slovenije, gospoda Boruta Pahorja, na njegovem uradnem obisku v Bratislavi. Spletno smo izvedli številne dogodke, v letu 2021 že drugič predstavili javna naročila za slovenska podjetja v okviru Združenih narodov in ocenjujemo, da gre za nišo, kjer obstaja potencial za slovenska podjetja. Direktorat za gospodarsko in javno diplomacijo je v letu 2020 nadaljeval z delovnimi dogodki Business to Diplomacy, ki so namenjeni predstavitvi inovativnih in izvozno usmerjenih slovenskih podjetij diplomatskemu zboru Republike Slovenije, s čimer se povečujejo možnosti za njihovo internacionalizacijo. Zaradi omejitvenih ukrepov in prekinjenih dobavnih verig so številna slovenska podjetja naletela na različne težave pri poslovanju in izpopolnjevanju pogodbenih obveznosti. Naša diplomatska mreža na čelu z ekonomskimi svetovalci zato že od lanskega izbruha pandemije veliko svojih naporov vlaga tudi v razreševanje teh zapletenih situacij. Na pobudo Gospodarske zbornice Slovenije in Obrtno-podjetniške zbornice Slovenije je Ministrstvo za infrastrukturo ob začetku pandemije oblikovalo medresorsko delovno skupino za prevoznike. Cilj je odpravljanje težav pri prihajanju meja za prevoznike tovornih vozil in voznike, ki sodelujejo v mednarodnem prevozu potnikov. V delovno skupino so poleg omenjenih predstavnikov vključeni tudi predstavniki Ministrstva za notranje zadeve in Ministrstva za zunanje zadeve. Do sedaj je bilo izvedenih več kot 130 audio-video konferenc. Čeprav so bile aktivnosti javne in kulturne diplomacije omejene zaradi epidemije, so bili z novimi pristopi in formati sodelovanja doseženi vsi začrtani cilji, v ospredju so bile priprave kulturnih projektov in promocijskih aktivnosti za predsedovanje Republike Slovenije v svetu Evropske unije v letu 2020. Ministrstvo za zunanje zadeve je vzpostavilo 3 obsežne projekte o trajnostni prihodnosti bivanja, bralno platformo Europe Reader, razstavo slovenskega oblikovanja prihodnost bivanja in cikel razprav umetna inteligenca naša prihodnost. Veseli nas, da smo letos v Ljubljani otvorili Mednarodni raziskovalni center za umetno inteligenco pod okriljem UNESCO. Deluje na inštitutu Jožef Štefan, njegov doseg je globalen. Medtem ko Slovenijo v svetovnem merilu izpostavlja kot državo, ki je na podlagi dosedanjih izkušenj in dosežkov na tem znanstvenem področju ustvarila primerno okolje za vzpostavitev tovrstnega centra. Na koncu koncev je to tudi Slovenija pokazala z imenovanjem novega ministra za digitalizacijo in vzpostavitvijo ministrstva, na žalost brez listnice, kot pravijo, za digitalizacijo. V letu 2020 je Republika Slovenija odprla veleposlaništvo v Republiki Koreji, ponovno odprla veleposlaništvo na Irskem, gospodarski urad v Milanu pa preoblikovala v generalni konzulat. Vlada je tudi sprejela odločitev o odprtju veleposlaništva Republike Slovenije v Rigi, Latviji, ki bo pokrivalo baltske države, in smo tik pred odprtjem, da tudi v letu 2021 odpremo eno veleposlaništvo in to je veleposlaništvo Republike Slovenije v Rigi.
tujini tako deluje 56 diplomatskih predstavništev in konzulatov, pri tem se 21 diplomatov ukvarja izključno z ekonomskim področjem, kljub kadrovskim in finančnim omejitvam želimo storitve gospodarske diplomacije optimalno prilagoditi potrebam gospodarstva, zato bomo širili nabor storitev, ki jih opravljamo in si prizadevali za odprtje novih diplomatsko-konzularnih predstavništev skupaj z gospodarskimi svetovalci. Ne smemo pozabiti na častne konzule Republike Slovenije, ki delujejo ki jih imamo več kot 100, se mi zdi, da zadnja številka, ki sem jo videl, je celo 130 in tudi seveda zelo, zelo aktivne častne konzule drugih držav v Republiki Sloveniji, ki so zelo aktivni v obe smeri pri razvijanju predvsem gospodarskih, kulturnih, malo manj imajo seveda možnosti pri političnem povezovanju, vendar so nekateri tudi zelo uspešni pri političnem povezovanju med državami. Pripravljeni smo na nove izzive v letu 2021 in 2022, zato smo s ponosom tako v Ljubljani kot na diplomatskih predstavništvih in konzulatih zaznamovali 30. obletnico samostojne Republike Slovenije. Z letošnjim julijem smo ponovno prevzeli predsedovanje Svetu Evropske unije in kot je bilo danes že omenjeno na srečanju med predsednikom vlade Republike Slovenije in Republike Madžarske, se veselimo z vsemi vami, veleposlaniki, veleposlanicami, akreditirani v Republiki Sloveniji, da bomo začeli praznovati nekako s 15. januarjem tudi uradna priznanja in spostavitve diplomatskih odnosov z državami Evropske unije in seveda z nekaterimi, ki so nas priznali malo prej in z drugimi, ki so nas priznali malo kasneje. In seveda sem vesel, da se ponovno srečamo v Celju na jubilejnem dnevu slovenske gospodarske diplomacije. Nekako so res ta normalna leta porušena. Septembra se je zmeraj začelo z Blejskim strateškim forumom, nadaljevalo z diplomatsko regato, potem je prišel mednarodni obrtni sejem, nažalost prejšnji vikend nismo mogli izvesti seveda, oziroma niso mogli izvesti organizatorji diplomatske regate, tako kot vsako leto. Številna domača in tuja podjetja prepoznavajo sejem kot odlično priložnost za pozicioniranje na trgu, hkrati pa omogoča tudi državam gostjam širšo promocijo njihovih gospodarskih potencialov. Veseli me seveda, da je na letošnjem sejmu takšno vlogo pripadla Madžarski, ki je v Celje pripeljala močno gospodarsko delegacijo. Zadovoljstvom ugotavljam, da tudi poslovni dogodek, ki ga v sodelovanju s tukajšnjimi organizatorji redno organizira Ministrstvo za zunanje zadeve, ponuja priložnost za poglobljeno razpravo o posameznih vidikih internacionalizacije slovenskega gospodarstva, umeščenosti gospodarske diplomacije, predvsem pa omogoča neposredno komunikacijo med njenimi akterji in predstavniki podjetij. Gospodarska diplomacija prerašča vse bolj viden del zunanje politične aktivnosti Slovenije, predstavlja splet akterjev in izvodov, preko katerih odpira vrata našemu gospodarstvu na tujih trgih. Subjektov slovenske internalizacije je več, z vsemi si prizadevamo za čim bolj usklajeno delovanje, predvsem, ko gre za izvajanje nalog gospodarske diplomacije, ki ostaja v prvi vrsti živ servis gospodarstvu. Zato srčno upam, da bo današnje srečanje postreglo zanimivimi ugotovitvami, uspešnim mreženjem, uporabnimi zaključki, s pomočjo katerih bo naš servis v obliki gospodarske diplomacije lahko še aktivnejši in kakovostnejši pri reševanju izzivov slovenskega gospodarstva v tujini. Najlepša hvala. Spoštovani državni sekretar, dr. Raščan, najlepša hvala in kot ste povedali, več akterjev v
Na področju internacionalizacije, vendar tle sta dva ministrstva stebra, zunanje ministrstvo in ministrstvo za gospodarski razvoj in tehnologijo, zato v besedi vabim državnega sekretarja na ministrstvu za gospodarski razvoj in tehnologijo, Andreja Čuša. Prosim. Spoštovani kolega dr. Rašan, cenjene veleposlanice, spoštovani veleposlaniki, predstavniki gospodarske diplomacije, obrtniki, podjetniki, gospe in gospodje. Dovolite, da naj na začetku izrazim veliko zadovoljstvo nad možnostjo, da se končno ta nočna mora, v kateri smo že približno leto in pol, očitno bliža koncu, in da se tudi v imenu Ministrstva za gospodarski razvoj in tehnologijo zahvalim prav vsem prisotnim v tej dvorani za vaš prispevek gospodarskemu preboju in uspehu Republike Slovenije v zadnjih desetletjih, tako tistim, ki ste to pomagali v preteklo, tisti, ki ste za to zaslužni danes, in pa tudi tisti, ki boste pri tem sodelovali v prihodnje. Epidemija, ta COVID-19, kakorkoli, je seveda žal pustila velike posledice. Drastičen padec svetovne trgovine in naložb. Žal nobena država ni bila iz tega izuzeta, tudi če katera misli oziroma govori, da je bila. Ker se kriza razlikuje po panogah in državah, se neenako znotraj in med državami tudi neizmerno in neizogibno povečujejo. Zdaj je seveda predvsem glavni podarek Evropske unije in seveda Republiki Sloveniji na področju okrevanja, ki pa ne sme zgolj temeljiti na splošni oživitvi gospodarstva, ampak kakor tudi seveda se govori, da bo prihodnost zelena, digitalna in pa krožna. Torej, okrevanje mora biti trajnostno naravnano, odpornejše na prihodnje šoke, ker mislim, da kakorkoli se človeštvo s tem danes soočilo, vidimo, da se lahko določeni procesi in sistemi hitro podrejo. Slovenija, kot sami veste, je majhno, odprto gospodarstvo in smo seveda odvisni od stanja na mednarodnem prizorišču in trgih. Zato je od nas seveda predvsem toliko bolj pomembno, da si seveda tako kot vlada, ministrstvo in seveda prav vsi prizadevamo in se zavzemamo za odprtost trgov, za pošteno in trajnostno trgovinsko politiko in pa seveda tudi predvsem za krepitev predvidljivega in konkurenčnega mednarodnega poslovnega okolja. To bo tudi spodbudilo rast investicij, katere seveda vsi potrebujemo, če želimo seveda napredovati. Zadnji podatki Statističnega urada Republike Slovenije kažejo, da smo sicer na dobri poti okrevanja kot država, saj beležimo za 16,3% medletno gospodarsko rast, kar je seveda malo, kar nekaj več seveda, kot je bilo povprečje držav članice Evropske unije. Rast pa beležimo tudi na področju trgovinske menjave, nadaljuje pa se tudi okrevanje investicij v osnovna sredstva, predvsem v opremo in tudi stroje. Prihodnost bo zelena, digitalna, krožna, vse to se lepo sliši in bomo rekli, ne, včasih smo že vsi tega siti, ampak slovenska vlada s tem seveda misli zelo resno. Zato me tudi veseli, da smo na našem ministrstvu uspeli zagotoviti 427 milijonov evrov nepovratnih sredstev, ki bodo seveda poskrbeli za projekte 22 do 24, da bo seveda slovensko gospodarstvo se seveda tudi transformiralo v smeri digitalizacije in pa trajnosti. S tem bomo seveda tudi zagotovili, da bo Slovenija konkurenčna na mednarodnem prizorišču. Nekaj je bilo tudi govora o internacionalizaciji. Sami dobro veste, da je seveda slovenski izvoz več kot 80% BDP-ja, še vedno pa približno 2/3 blagovne in storitvene menjave ustvarimo z državami, članicami Evropske unije. Naša naloga je seveda absolutna podpora in pa pomoč slovenskemu izvoznemu gospodarstvu in zato moramo narediti seveda v prihodnje tudi kar nekaj stvari. Povečati moramo razpršenost izvoza tudi na trge tretjih držav izven Evropske unije, povečati moramo število izvozno usmerjenih podjetij, predvsem malimi in srednjimi podjetji, ki predstavljajo glavnino našega gospodarstva, izkoristiti moramo tržne niše z visokotehnološkimi proizvodi in storitvami, krepiti moramo vhodne tuje neposredne investicije, zato imamo tudi na našem ministrstvu številne instrumente,
potem podpreti in krepiti slovenske investicije v tujini in pa seveda tudi izboljšati prepoznavnost Slovenije na globalnih trgih. Radi govorimo, tudi naša agencija Spirit, da smo zeleni, kreativni in pa pametni in verjemite, da mi to tudi živimo. Zato bomo si seveda tudi prizadevali okrepiti podporni sistem za pomoč internacionalizaciji kot taki. Mi imamo velik potencial, tega se zavedamo, včasih je res morda ponekod manjka malo tiste samozavesti ali drznosti, ampak moram povedati, da finančna sredstva, ki bodo na voljo Republiki Sloveniji za naslednjo finančno perspektivo iz naslova kohezijske politike, perspektive REACT-a, načrta za okrevanje in odpornost, imamo večkrat tudi seveda že neke strahove, da bo zmanjkalo dobrih projektov, katere podpreti. In seveda vas spodbujamo k temu, da skupaj iščemo dobre projekte, ki bodo seveda poskrbeli predvsem za to, da v Sloveniji več ne bomo, kot nekateri radi rečejo, ne, Slovenci imamo dobre mišice, smo močni, jaz pa mislim, da moramo tudi Slovenija kot taka, ravno smo prišli na je v medresorskem usklajevanju sprememba slovenske industrijske in tudi industrializacije in tudi pametne specializacije do leta 2025, si moramo seveda prizadevati, da mišice in delo seveda smo potem dobro prepoznavni, bomo pa si v prihodnje želeli seveda tudi izvažati naše možgane. In to tudi seveda mislim, da imamo vse podlage in potencijale in pri tem seveda upam na vaše sodelovanje, pomoč in pa tudi podporo. Spoštovani, danes je pomembno biti prisoten ne samo v centrih političnega odločanja, ne, ampak treba biti tudi v centrih tehnologije, industrije, trgovine in pa tudi financ. Podpora diplomatske mreže in vsakega izmed vas bo bistveno pripomogla k promociji ter ustvarjanju dragocenih povezav in mednarodnih verig naših podjetij na trgih, ki jih pokrivate. Poleg tega pa seveda mora Slovenija kot taka tudi izkoristiti prednosti, ki prinašajo prostotrgovinski sporazumi, mislim, če se namotim, s 76 državami sveta. Cilj internacionalizacije slovenskega gospodarstva je nasloviti zahtevane spremembe za dosego okrevanja in pa tudi zelenega ter digitalnega prehoda. Zato smo si seveda tudi v vladi Republike Slovenije začrtali jasno pot, postavili prave ukrepe, ki bodo omogočili večjo konkurenčnost slovenskega gospodarstva, predvsem ukrepe, ki bodo postavili in ustvarili pogoje za prestrukturiranje tradicionalne industrije v industrijo znanja in inovacij za nova in boljša delovna mesta, ter prehod v zeleno, kreativno in pametno gospodarstvo. Glede na to, kakšno spoštovano občinstvo imamo tukaj in glede na to, da sem seznanjen z vsemi vašimi aktivnostmi in uspehi, seveda ne z vsemi, ampak kolikor zmorem, sem prepričan, da nam v skupnimi močmi to tudi uspelo. Hvala, da ste, hvala, da sodelujemo in se veselimo prihodnjih izzivov. Vse dobro vam želim. Spoštovani državni sekretar Andrej Čuš, najlepša hvala. Že vnaprej bom opravičil oba državna sekretarja, ko bo kdo od njih moral vstati in zapustiti našo konferenco, ker si je danes zelo naporen in dan za in ogromno dogodkov, na katerih morajo biti. Dovolite mi še enkrat, no, gospa Nina Armenc-Panger jo bomo na koncu najavili, ker se opraviča in nas bo kasneje pozdravila. Dovolite mi, da vas še enkrat pozdravim. Spoštovani veleposlaniki, častni konzuli, podjetniki, dragi kolegi. Ne nazadnje pa pozdravljam tudi naše tolmače, ki skrbijo za prevod. Ta dogodek bo objavljen preko spleta, lahko se spremlja tudi v živo. To je ena pozitivna stvar vseh teh dogodkov glede COVID-a, da imamo zdaj to hibridne zadeve, ampak upamo, da bo čim več takih v živo. Začeli bomo s panelom, predem vam pokažem še paneliste, mi dovolite, da nakratko kažemo, o čem se bomo pogovarjali, o čem bo tekla beseda in kakšne so tematike. Torej, svet, vemo vsi, leta 2020 je prizadela pandemija, v svetovno gospodarstvo se je skrčilo za 3,4%, mednarodna trgovina se je zmanjšala za približno 8%, tujih neposrednih investicij je bilo manj za 42%. Vkračanju dela proizvodnje v iz razvitega dela iz
pokračanju dela proizvodnje iz držav iz tretjega sveta v razviti del sveta je pripomoglo ne samo ta pandemija trenutna, vendar se to dogajalo že prej. To je postopek deglobalizacije, ki je začel že veliko pred tem in je korona ga je lepo spešila. Na to so vplivali že prej višja cena delovne sile v teh državah, vplivala je robotizacija, avtomatizacija doma in je ta postopek, ki smo ga doživeli COVID, le pospešil. V času pandemije so se prekinile dobaviteljske verige. Dobavni roki se podaljšujejo tudi danes, cene surovin se povečujejo, cene prevoza se povečujejo. Zdaj je odvisno, katero obdobje vzamete, za koliko cen in koliko procentov se je povečal transport iz Azije v Evropo. En primer vam bom povedal, kako smo povezani, dokler sem še bil v Italiji, smo imeli sklice podjetij iz Slovenije, kdaj bo odprl v prvem valu, ko je bil najbolj prizadet industrijski sektor Italije, kdaj bo začela industrija, predvsem avtomobilska, v Italiji ponovno delati. Pa sem rekel, pa se vi ne sodelujete z njimi, zakaj vas to zanima? So rekli, zato ker nemška industrija čaka del iz Italije, čaka, da dobijo ta del, potem oni ne naročijo našega dela iz Slovenije. Videli smo, koliko smo povezani in hvala Bogu so potem bili tudi te dogovori, da so se povezovali in skladno odpirali. Ampak, če je en sektor stal, ena tovarna stala, se zatem porušila cela dobavna veriga. Ne samo COVID, ne, videli smo tudi druge zadeve, recimo, da je Ever Given za 6 dni zablokiral Sueški prekop, kakšen to me vpliv, zaprtje za določeno obdobje pristanišča, tretjega najbolj prometnega pristanišča v Ningboju. Vodilni avtomobilski industrije omenjajo, da bo po prevodniku zmanjkovalo do leta 2023. Nemški inštitut IFO je povedal, da je junija že skoraj polovica anketiranih gradbenih podjetij reklo, da je za njihove gradbene dejavnosti vpliva pomanjkanje materiala. Trenutno poteka torej debate, ali gre tudi za trenutno inflacijo zgolj za ozka grla, ali je to le za začasni problem, ali bo to obsežnejši problem. Jaz bi temu tako rekel, kaj imamo dolgi zdravstveni COVID, bomo lahko imeli tudi v gospodarstvu dolgi COVID. In pogledi so različni, naj samo omenim dva ekonomista, zelo znana, Kenneth Rogoff, ki je z Harvarda, predava na Harvardski univerzi, bil je tudi glavni ekonomist IMF-a, drugi, še bolj znani, ki je malo bolj pesimističen, da tako rečem, Nouriel Roubini, ki je bil tudi svetovalec v Clintonovi administraciji in predava na univerzi v New Yorku. Oba omenjata besedo, ki si vsi mi ne želimo na dolgi rok, to je stagflacija. Ničelna gospodarska rast z visoko inflacijo. Poleg tega vsega, kar smo našteli, pa smo letos bili priča požarom obsežnim, poplavam, katastrofalnim vremenskim spremembam. In na vse to odziv vstopa kot odziv in pomoč, pri tem vstopa kot vzvod znanstvena diplomacija, ki vpliva, ki se povezuje med sabo tudi za inštitute in prenos visoke gospodarske dodane vrednosti in znanosti iz inštitutov na podjetje in v gospodarstvo. Nikoli ni bilo še toliko v ospredju ta tako imenovana znanstvena diplomacija in kar v ospredje je to v bistvu sedaj gospodarska diplomacija, pomoč in razvoj, povezovanje visokih podjetij z visoko dodano vrednostjo inovativnih podjetij, iskanje novih smeri in dejansko ocenjevanje realnega stanja z novimi pristopi. Danes bomo tako obravnavali v uvodu vse te nakazane teme odzivi slovenskega gospodarstva na podnebne spremembe, postpandemija in vzvod gospodarske diplomacije pri tem. No, za nastavljanje takšnih vprašanj si ne bi mogel želeti boljših sogovornikov. Med nami so danes tukaj in jih vabim enega po enega na oder, gospod Ivo Boscarol, ustanovitelj in lastnik in predsednik skupine Pipistrel, direktor družbe Pipistrel d.o. Dušan Ulaj, ustanovitelj, lastnik in direktor Duol.
dr. Iztok Seljak, glavni direktor Hidria Holding d.o.o. Marko Lotrič, ustanovitelj in direktor Lotrič Metrology d.o.o. Ne nazadnje, Franci Pliberšek, ustanovitelj in lastnik MIG Celje. Glede na sogovornike, mi bomo končali panel ob 6. popovdne, upam, da imate čas. No, šalil na stran, vsi bojo slišali malo moj zoprn glas, ko se bojo začeli odmikati od zastavljenih vprašanj. Jaz sem že rekel, ko sem videl, koga bom imel na panelu, da bo edin problem premajhno število mikrofonov in upam, da, bo, da bomo se držali časa. No, že vnaprej pa predem opravičim gospoda Boscarola in zato mu bom pa predal na to temo drugo vprašanje, ne prvo, da kar namreč mora ob enih in pol iti naprej. Razlog, zakaj mora iti naprej, bom pa kasneje povedal. Zato bi rad začel takoj z gospodom Boscarolom in uvodoma sem omenil podnebne spremembe, ki nujno, in nujno prilagajanje gospodarstva na novo realnost. No, vi ste električna letala začeli proizvajati pre 14 leti, se jih na to prvi na svetu certificirali in ste edini certificirani proizvajalec letalskih baterij. Izvolite, gospod Boscarol. Hvala lepa, ja, hvala vsem. Najprej sprememba, sem se uspel malo zamakniti naslednjo obveznost, tako da do enih 15 od dveh bom lahko tukaj. Ja, mi v Pipistrelu jemljamo skrb. Translation obviously does not work, so, aha. Unfortunately. Se upravičujem, ne dela za prevajanje. No, we can continue in English if you like. Okay. Dela, works. Dela, okay. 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 Torej ja, mi jemljamo skrb za tale naš zrak zelo resno. V 32 letih obstoja Pipistrela mislim, da smo naredili za ohranjanje atmosfere več kot vsi drugi skupaj in ne nazadnje smo tudi dokazali, da se da narediti popolnoma emisijsko neutralno letalo in ga tudi certificirati za komercialno uporabo. In to je odprlo vrata, seveda je seveda tudi ostali letalski industriji. Jaz sem namreč prepričan, da vsi tisti in vsi mi, ki resno mislimo ali pa predvidevamo drugo leto ali pa v naslednjih letih še dihati čist zrak, moramo delati na tem. Veste, če pogledamo Zemljo iz vesolja, boste videli ene tanek moder trakec okrog nje. To je naša atmosfera. Ljudje lahko živimo mesece brez hrane, tudi tedne brez vode, pred časom smo imeli zelo velike akcije v Sloveniji okrog tega, hvala Bogu, ampak veste, samo nekaj minut brez zraka. In če ne bomo vsi skupaj nekaj na tem naredili, potem imamo zelo veliko težavo za preživetje. Eden od velikih onesnaževalcev je mobilnost. Jaz ne govorim več o avtomobilizmu, ne govorim o letalstvu, govorim o mobilnosti. Ker če hočem jaz danes potovati v New York, začnem v svoji stolpnici, lahko nekje v Ljubljani ali kjerkoli, z premikom, z dvigalom, potem grem peš do prve avtobusne postaje, pol vzamem taksi, ne vem, ali pa vlak, pa grem na Brnik, potem tam čakam v mednarodnem terminalu, pa grem, ne vem, do Frankfurta, spet čakam in tako naprej. Mobilnost je tista, ki mora biti povezana. Mi moramo človeka v bodoče vzeti v 15. nadstropju njegove stolpnice in ga dostaviti v 30. nadstropje tam, kjer je v službi, ali pa v mednarodni terminal direktno v Frankfurt. In to je tisto, kar bo potem dejansko reševalo problem onesnaženja, pa ne samo onesnaženja, tudi segrevanja atmosfere, slabe vidljivosti in tako naprej. Veste, letalstvo je onesnaževalec, ampak je samo del tega. In jaz pravim to, da standardi, ki veljajo v letalstvu, so tisti, ki lahko jutrašnjo industrijo mobilnosti dvignejo na višji nivo zaradi varnosti. Ampak so predragi.
Zato bo morala nova industrija, ki bo iz tega nastala, industrija mobilnosti, nujno upoštevati tudi znanje, ki ga je pridobila avtomobilska industrija na področju vitke proizvodnje. In če bomo mi ti dve industriji združili, bomo lahko mi naredili dejansko na tisoče letečih taksijev, minilinerjev in tako naprej, hitro, poceni in seveda tudi ekološko biorazgradljivo, da bomo lahko potem rekli, da smo nekaj naredili. Ampak, če se ne bomo osredotočili na celo zemljo, na standarde, ki veljajo povsod, da bomo nekateri to delali, drugi pa ne, potem pa seveda rezultata tudi ne bo. Veliko dela nas čaka, ampak mislim, da gremo v pravo smer, tudi Green Deal, ki ga je Evropa podpisala in zelo resno misli z njim, mislim, da je prava smer. In tudi Kitajci, to, kar so zdaj sprejeli, da bojo do leta 2035 bili ogljično neutralni, to so prave stvari in jaz mislim, da če se bomo vsi tudi doma zavedali, da lahko kupimo kakšno stvar brez onesnaževanja, bomo k temu pripomogli. Najlepša hvala. Ko govorite o e-mobilnosti, ne samo omenim, da ravno danes poteka tudi en simpozij v Ljubljani, na katerega sem sam nagovoril in tudi danes je tukaj nekaj veleposlanikov, kjer smo se zjutraj že tam videli v hotelu Union, pa jih tisti, mnogi so prišli sem, jih še enkrat lepo pozdravljam, po tretjič danes. Začeli smo visoko nad oblaki z elektrifikacijo letal, nad Ajdovščino, zdaj pa gremo čez Godovič, do Idrija. Dr. Seljak, prejšnjo sredo ste v prisotnosti predsednika vlade Janeza Janše položili temeljni kamen za največjo investicijo Idrije v 50-letni zgodovini, ki bo znašala 40 milijonov evrov. Lahko prosim, kaj več poveste o tem? Z glavo leteti nad oblaki, pa istočasno trdno stati z obema nogama na tleh. In na tak način smo v Idriji tudi prišli do teh uspehov, o kateri danes lahko govorimo, namreč z eno jasno vizijo leta 2005 oblikovano za zeleno mobilnost prihodnosti in pa predvsem za odločenostjo in ustrajnostjo pri njenem uresničevanju. Mi smo leta 2005 na osnovi naših študij jasno videli, da so pred nami tri obdobja, ki se zdaj skoraj do potankosti uresničujejo. Prvo obdobje nujnost inoviranja na doseganju zelenih čistih motorjev z notranjim izgorevanjem. Zatem prehodno obdobje hibridizacije, v katerem se zdaj že intenzivno nahajamo, ki je samo predhodnica čisti elektrifikacije in takrat smo temu ustrezno tudi zastavili našo vizijo in strategijo. Tam od leta 2010 naprej smo izjemno vlagali v razvoj dizla. Z našim hladnim štartom dizelskih motorjev senzoriko tlaka, to je z evropsko inovacijo avtomobilske dobaviteljske industrije leta 2017, smo zrevolucionirali dizelski motor, ga naredili zelenega, zmanjšali porabo za 30% in s tem emisije in s tem neposredno prispevali v milijonih ton znižanja CO2 iz prometa. Zatem smo zdaj z našimi rešitvami tako imenovani Hidria Bond posebnega lepljenja na mest mehanskega spajanja statorskih in rotorskih lamel za elektromotorske pogone v avtomobilu, torej delamo te hibridne in električne pogone za bistveno bolj učinkovite, z večjim dometom električnim, ob enake količine razpoložljive energije, predvsem pa zaradi posebnih metod visokoproduktivnih izdelav teh rešitev tudi bistveno bolj cenovno in s tem masovno dostopne. Zdaj, rezultat tega je teh 40 milijonov investicij, ki je pred nami v tovarno prihodnosti, mi pravimo za e-mobilnost, mi namreč načrtujemo v letu 2025 ob izrabi polne kapacitete 100 milijonov evrov dodatne prodaje z te tovarne za 100 samo visokostrohovno usposobljeni sodelavci. Gre za dodano vrednost krepko preko 100 tisoč evrov na posameznega kolega, ker gre enostavno za, jaz bi rekel, super digitalizirano, avtomatizirano, robotizirano tovarno,
iz katere bodo 2023 začeli prihajati deli popolnoma novih inovativnih hibridnih pogonov BMW-ja, Mercedesa in Volkswagena in pa čisto električnih pogonov Maseratija, skupaj preko 2 milijona kosov na leto do leta 2030, za imeti osnovni občutek. Tisto, kar pa mene osebno pri tem res najbolj veseli, je pa, da je ta 40-milijonska investicija samo šele prvi korak projekta, ki smo ga v slovenski avtomobilski industriji poimenovali GREMO, Green Mobility. Zbrali smo jedrno skupino 10 podjetij, ki pa za sabo vsako lečemo preko 100 dobaviteljev v Sloveniji in zunaj in bomo v tranzicijo avtomobilske industrije v zeleno čisto mobilnost v prihodnih 5 letih vložili preko 3 milijarde evrov tukaj v Sloveniji in ciljamo inovativne preboje na super učinkovitih elektromotorskih pogonih, na baterijah zalogovnih energije prihodnosti in pa na ekstra lahkih, supervarnih reciklabilnih materialih prihodnosti, vse podprto za digitalizacijo, avtomatizacijo in robotizacijo in še dodatno nas pa veseli, da pa imamo zdaj pa res občutek, da je predsednik vlade in celotna vlada razpoznala to kot konkretno priložnost za razvojni preboj Slovenije, ker ta industrija za 10% GDP-a in 20% izvoza pač lahko doprinese krepkih par odstotkov, kar rasti GDP-a slovenskega v prihodnih par nekaj letih in verjamem, da bomo se vsi skupaj znali tudi na vladni in državni strani interdisciplinarno organizirati v okviru načrta za okrevanje in odpornost in da bo znanost, digitalizacija, izobraževanje in vsi ostali sektori stopili skupaj in bomo šli skupaj v to isto inovativno prebojno smer. Najlepša hvala. Zdaj, vsi moji sogovorniki tako z lahkoto to jemljajo in so zelo skromni, ampak kljub temu bi še enkrat, čeprav je gospod Celjak povedal, še enkrat sem, če lahko v dveh stavkih, gospod Celjak, samo oglede GREMO, poveste sem dva stavka še enkrat, koliko je te številke, če lahko samo v dveh stavke, če ne lahko pomagate. V osnovi slovenska avtomobilska industrija, kamor ne zajemamo revoz, pomeni dobaviteljska, inovativna, razvojna in predrazvojna industrija predstavlja teh 10% GDP-a, BDP-a in 20% izvoza. Jedrne družbe teh 10, ki smo zdaj stopile skupaj, pa predstavljamo 3 milijarde evrov letne prodaje. Te tri stebre prebojne smo opredelili elektromotorske pogone, baterije prihodnosti in pa ekstra lahke materiale prihodnosti in bomo v razvoj in proizvodno teh novih rešitev investirali 600 milijonov evrov letno, kar pomeni v prihodnih 5 letih 3 milijarde evrov. Smo pa v konkretnih razgovorih z vlado in z ministrstvi o skupnem uskajenem nastopu pri podpori na tem razvojnem preboju Slovenije. GREMO, Green Mobility, GREMO. We go in Slovenijan. And off we go. Let's go. Yes, let's we go. Go. Impresivne številke, izjemne številke. Zdaj smo imeli dva vizionarja na področju e-mobilnosti, dva pogleda v prihodnost, zazrto v prihodnost, vendar tudi gospod Boscarol je povedal o kvaliteti zraka, ki jo dihamo, pomembnosti kvalitete zraka. Pandemija pa tudi spremenila preference posameznih uporabnikov in kakšen zrak si želimo dihati, predvsem doma. Gospod Pliberšek, lahko kaj več poveste o delovanju Mikcelje in o vaših tehnologijah, ter kako vi gledate na prečiščevanje zraka in na kvaliteto zraka, ki jo dihamo? Ja, lepo pozdravljeni še v moje imeno. Prezračevanje, kot je Ivo prej rekel, 3 minute, no lahko moče bez zraka, moče nekateri zaživi 4 minute, pa je pa fertik. Ne? Tako da, danes smo v tem času, ko se ta kruta bolezen širi, zato moramo imeti zelo dober zrak. Zdaj, v tele dvorani je kar dober zrak. Ne?
ampak mogoče ki drugi pa ni bil, ne, in pa ni. Naše podjetje se je začelo z ukvarjati za prezračevanjem že leta 2007. Takrat me je nagovoril moj doktor na univerzi, Peter Novak, ko je rekel, da delamo preveč dobro okna. In smo začeli razvijati v sklopu okna prezračevalne naprave. No, danes lahko povem, da smo v bistvu z svojim, bom rekel, znanjem z naših inženirjev skupaj uspeli narediti odlične prezračevalne sisteme, oziroma trenutno v TIF-u Nemčiji testira naša naprava Mikrovin 60 najboljše energetske učinkovitosti od -4,8 temperature zunaj, znotraj 21 pri maksimalno 60 kubikih z najboljšimi filtri, HEPA filtri F7, 19,6 stopinja Celzija. To je zelo, zelo veliko. Mi se vedno fokusiramo predvsem, kakšne bodo benefiti, ki bo naše stranke imele, ker to je ključ stvar. Ni pomembno, da je to naredil podjetje MIG Celje, Mercedes ali BMW ali Wiesmann ali kaj druga. Pomembno so, kakšni rezultati. Mi se tudi zajemamo, pridružujemo, bom rekel, Franciji, ki je prva pred mesecem, mesec je rekla, da bi bilo treba vseh javnih objektov, tako tudi tlenovatar med zelegorih in senzor, na višini približno 2 metrov, ki bi govoril, kakšen zrak imamo v prostoru. Ne. Sam CO2, ki je v bistvu problem, v bistvu pravda, CO2 ni problematičen, ni nevarno zdravo škodljiv, ampak koncentracija delcev PPN oziroma aerosolov, ki so nosilci vseh virusnih obolenj, ne, tudi COVID-a, gripe in drugih, so tisti, ki govorijo v bistvu o škodljivosti in nezljivosti vseh bolezni. Zato se pridružujemo našem podjetjem. Mi smo tudi razvili zdaj sisteme manjše za stavno, za, v bistvu za bivanje. To so naše manjše note, 15 kubikov, 60, 120. In sedaj smo tudi razvili sisteme 350, 500 in 800 kubikov, kar pomeni za takšne dvorane, kot je tukaj notri. In predvsem za šole, kot toliko govorimo skupaj, probamo narediti, da v bistvu za 23 centov na dijaka lahko zagarantiramo v bistvu sveži zrak. Če ne, je treba po NZI-ju na vsakih 30 minut odpirati za 5 minut okna, a pa 6, 7, kar pomeni, da mu toliko energije zgubili, ven. Prej smo delali dobro okna, vsadne ovoje to, ne, samo mu okno odpirati. Tako da zatem visoko stopno rekuperacije, izmenjava zraka, v bistvu energije ven, ko je slab zrak ven, ne, v bistvu lahko zagotovimo togo, pravi, če smo imeli -4,8 stopinje na 19,621, to je zelo, zelo veliko, z najboljšimi filtri, ki tudi zunanji umazan zrak, ne, očistijo delcev 2,5 do 98%. To so neke tehnične stvari, ampak najbolj pomembno je, da v bistvu imamo z raznim monitoringom, imamo kvaliteten zrak v vseh prostorih, kjer delamo. Najbolj se bomo tak na naših otrok, recimo po švedskih, skandinavskih državah je v bistvu rezultati v šolah do 25% boljši, če imajo dober zrak, kot če imajo slabi zrak, isto v delovnih prostorih do 20%, bom rekel, se zboljša delovna učinkovitost in tako dalje. Tako da zelo veliko, kot je Ivo prej razlagal, pa zdaj Istok, pa tudi mi, v bistvu moramo skrbeti, da bomo lahko dihali jutro dober zrak, predvsem pa, da bomo pri tem porabili čim manj energije, ker naša naprava recimo porabi okoli 6 vatov, oziroma če dela 24,7 oziroma 365 dni, okoli 7 evrov na leto energije, da lahko deluje. To so neke stvari, ki so kazalniki in še enkrat se pridružujemo. Bolezen COVID je zelo velika, moramo se vsi cepiti, ko vsi razlagamo gor naprej, ampak moramo delati v preventivi. Kadanče, če bomo cepljeni, bomo dobili pa drug virus, zato moramo poskrbeti, da bo vse v naših šolah, po vseh prostorih zagotovljena stvari in vas rečem, da v bistvu vsako prezračevanje je dobro, mi ne moremo toliko naprav narediti, ko je povpraševanje, tako da vsako vprašanje, ko se to misli, je dobro. Ključna stvar pa je, da imate monitoring zraka, ki vam ne pove, in za senzori, ki so independent. Naše naprave delujejo preko vseh senzorjev, ki delujejo preko naprave, sprave Alexe, komunicirajo in lahko gonijo našo napravo, tako ne samo za CO2, ko smo se zdaj vsi pogovarjali, ampak predvsem tudi za radon, ker radon je zelo, zelo nevaren, ne? Bom rekel, zelo veliki škodljivec, tudi v Sloveniji, vtavedli od 2009 do 2019, je v Sloveniji več ljudi umrlo zaradi radona kot zaradi prometnih nesreč in alkohola na cesti. To so slični batek, ki ga v 2009. Tako da je toliko, da nam šel tema, ampak zrak je res pomemben, da mu dobri. Tako da.
Najlepša hvala. Prosim. Najlepša hvala. Slišali smo zdaj odzive na okoljske spremembe, elektrifikacijo po zemlji, po nebu. Slišali smo odzive na postpandemijo, na čist zrak, na potrebe čistega zraka. Med nami je pa podjetje, ki lahko to vse natančno zmeri. Lahko bi rekli temu fino mehanika. Čeprav razumem, ste vzpostavili tudi certifikacijski organ za zaščitne medicinske maske, kar je potrdila tudi Evropska komisija. Ali je trenutni čas za vas priložnost, gospod Lotrič? Izvolite. Ja, hvala lepa. Torej, čas pandemije. Verjetno je čas pandemije, tako kot vsak drug, za različne preboje, tako tehnološke, skozi inovacije. Vsi gledam tukaj, uporabljamo maske in zelo pomembno pri teh maskah je, koliko težko dihamo in to, kar vdahnemo, a je ta potem prefiltrirana zadostna mikrobiološka zaščita ali ni. Na koliko časa jo je treba zamenjati, če imamo pralne maske, kako potem to peremo, kako čistimo. In ko pogledamo, da bi to želeli stestirati, kar nalepimo gotovimo, da pravzaprav ni nikogar v bližini, da bi to stestiral. Kot rečeno, v Sloveniji te infrastrukture ni bilo vzpostavljene, tudi v Evropi, vključujoč Združeno kraljestvo, je samo 5 laboratorijev na tem področju v celoti oziroma delno pokrival to področje. Zato smo se, bom rekel, tudi na prigovarjanje deležnikov tako v Sloveniji, govorimo o podjetjih, o ministrstvih, o vseh tistih ljudeh, ki so bili takrat zadolženi in so še danes zadolženi za to, odločili, da stopimo pač korak naprej na tem področju, ustanovimo certifikacijski organ, ki je od aprila letošnjega leta že usposobljen potrditi, se pravi masko, če preberemo na maski, vidimo neko oznako CE in še 4 številke, no mi to oznako od aprila imamo, podelila ga je na predlog MGRT-ja Evropska komisija in je vpisana v Nando bazo. Torej, začetni korak je narejen, kar se tiče samo oskrbe v Sloveniji, zdaj je pač potreben zadevo še spraviti skozi testiranje, skozi preskušanje v laboratorijih. To nam je do neke mere že uspelo, da upam, da se ne bojo ustavljali transportne poti, kot smo že tudi slišali. Na tem področju namreč nekje do konca novembra pričakujemo še vso opremo, tako z vzhoda kot z Evrope. In potem bomo lahko ne samo Sloveniji, ampak celotni Evropi in pa vsem tistim, ki želijo vstopiti na evropski trg, ponudili kakovostno, bom rekel, infrastrukturo za to, da bomo lahko potem mi uporabniki uporabljali te maske. Verjetno ste že opazili, če imate neke maske, da težko dihate, da mogoče jo lahko uporabljate samo pol ure, seveda, če težko dihate, ste bolj zaščiten, vas ne bi jaz zdaj z nekimi številkami obremenjeval, 40 paskalov je tista neka meja, kjer je zagotavljen, se pravi, lahkotno zdihanje zagotovljenja, hkrati pa tudi filtracija se pravi bakterij in virusov tudi onemogočena. Ja, to smo, recimo to je bil en izmed postopkov, ki smo ga skupaj razvili. Mogoče nakratko, če imam čas, povem, da smo takrat v marcu lanskega leta bili preko gospodarske zbornice, preko ministrstev kot naše podjetje, kot vsa ostala podjetja pozvana, da kaj lahko naredimo na področju ventilatorjev, se pravi respiratorjev za predihavanje pacijentov. Tako se je ena skupina podjetij odločila, oziroma več skupin podjetij, mi smo sodelovali v eni, na koncu izdelali delujoč aparat, ki je nudil zadostno, bom rekel, kakovostno delovanje in so ga zdravniki na UKC-ju potrdili, da bi ga lahko uporabili, če bi zadeva prišla tako daleč ta pandemija, da bi se moralo odločati, koga dati na certificiran ventilator, koga pa dati, bom rekel, pustiti
No, skratka, tukaj je, takrat so se oblikovale tri skupine teh podjetij. Vse tri skupine smo izdelali, bom rekel, lasten ventilator, ki je tudi zdaj že v nadgradni. Ne pričakujemo nihče od nas, da bi to prišlo v redno prodajo, ampak za zagotovitev, bom rekel, neke infrastrukture spet v Sloveniji in pa še bližnji okolici, pa seveda to ja. Bili smo tudi povprašani iz drugih držav, iz Indije in pomagali, bom rekel, s temi tehničnimi, tehnološkimi nasveti, kako se to naredi. Kolega isto, ki je omenjal elektrifikacijo, tudi mi smo stopili na področje razvoja storitev, na področje električnih veličin, ki se nam prav tako zdijo zelo pomembni pri razvoju in podpora slovenski industriji, tako avtomobilski kot ostali. Hvala. Najlepša hvala. Slišali smo štiri vizionarje, štiri poglede zazrte v prihodnost, ne samo, da so inovativni, ambiciozni, ampak se tudi držijo časa do minute, kar je zelo pomembno. Gospod Olaj, preden vas vprašam o podjetju Duol, mi dovolite še eno malo zasebno vprašanje. A mi lahko poveste, koliko je en Ironman, koliko treba preteči, preplavati, prekolesariti in koliko krat ste že to naredili? Zanimivo, triki vprašanja. Ironman je serija tekmovanj, ki poteka po svetu, v katerem mora vsak tekmovalec najprej odplavati 4 km, potem odkolesariti 180 km, ter na koncu preteče maraton 42 km. Najboljši to naredijo v 8 urah, časovni limit je 16 ur. Vsako leto ta dirka kulminira z svetovnim prvenstvom na Havajih, kamor se udeležijo tega tekmovanja, se udeležijo zmagovalci posameznih tekmovanj in pa tako imenovani lucky loseri, se pravi tisti, ki sicer ne morejo zmagati, ampak uspejo v svoji karieri končati več kot 12 Ironmanov. No, jaz sem jih končal 12, tako da me drugo leto žal ne bo med vami, ker bom na Havajih. No, poleg tega, da tečete in plavate in kolesarite po vseh kontinentih, tudi poslujete na vseh kontinentih, ampak za nekoga, ki je pretekel 12 Ironmanov, se verjetno že spogleduje z Marsom, z Luno in z ostalimi planeti. Lahko nam kaj več poveste, prosim, o sodelovanju z Evropsko vesoljsko agencijo? Ja, pravzaprav, Duol je član mednarodnega konzorcija, ki se ukvarja z tako imenovano potjo na Mars. Smo del skupine, pravzaprav začeli nismo z ESO, začeli smo z NASO, z Ameriško vesoljsko agencijo, ki je prišla do nas z eno razmeroma enostavno nalogo, da na Zemlji postavimo prototip objekta, ki naj bi stal na Marsu. Zakaj so izbrali nas? Mi smo specialisti v gradnji napihljivi hale, eno od top 3 podjetij na svetu, razvojnih, in smo edino podjetje pravzaprav, ki imamo reference v ekstremnih klimatskih pogojih, se pravi na skrajnem severu, na skrajnem jugu. Naši objekti na Zemlji Franca Jožefa, na Grenlandiji, v Sibiriji praktično že približno so tam podobni klimatskim pogojem, ki veljajo na Marsu. Če ob tem upoštevamo dva ključna elementa, ki sta, da naši objekti z najmanjšo možno težo in najmanjšim možnim volumnom prekrijajo največjo možno površino, smo tam. Treba je vedeti, da danes SpaceX Elon Musk zaračunava en kilogramski paket, ki ga hočete poslati na mednarodno vesoljsko postajo, cirka $3000. Da boste razumeli, en kilogram robe, ki želite odpeljati na Mars, stane okoli $3 milijone. Zdaj pa, da si predstavljate, kako postaviti ta prvi objekt, potem smo blizu tam. To je bil en element. Drugi element je pa bila naša enostavnost, rešitve, ki smo jo najdali. Ne? To je, da ob tem, ko tako halo napihnemo na Marsu oziroma dvignemo, uporabimo led, ki je na Marsu v izobilju, kot gradbeni element, s katerim postavimo trde stene. Ta led je na eni strani izjemna zaščita pred kozmičnim sevanjem oziroma popolna zaščita, na drugi strani je to toplotna izolacija.
In če gremo še naprej, zakaj, če smo na Zemlji zeleni, zakaj ne bi bili na Marsu zeleni, ne glede na to, da je rdeč planet, ne, po koncu lahko ta led preprosto eventuelno raztopimo in uporabimo za karkoli drugega, v nekih primerih delno celo za pogonsko gorivo nazaj na Zemljo. Najlepša hvala. No, čez nekaj let, ko se bomo tle videli, boste pa povedali, kako je Iron Man na Marsu. Gremo dalje. Zdaj slišali smo odzive in pristope slovenskih podjetij za inovacije, za boj proti podnebnim spremembam, pogled za zrt v prihodnost. Po pandemiji Madžarska je pa letos država partner na MOS-u. Danes poteka skupno srečanje vlad. Kasneje bo podpisan tudi več sporazumov, med njimi boste pa podpisali tudi vi sporazum z Gen Aviation, gospod Boscarol. Tudi zato bo morda gospod Ivo Boscarol moral zapustiti prej. Ampak s tem v zvezi vas vprašam, če ne lahko kaj več poveste glede tega podpisa z madžarskim podjetjem. Ja, jaz bom rekel tako, ne, podjetniki tukaj za mizo, pa tam drugi ali pa na sejmu, se vsi skupaj malo premalo zavedamo potencijala Madžarske, naše sosede. Če pogledamo letos, danes smo slišali, ne, je bila 1 milijarda izmenjave z Madžarsko. Zakaj tako malo? Pa tak potencijal, ne? Veste, Pipistrel prodaja v 98 držav po svetu, na vse kontinente, tudi na Madžarsko, ampak imamo tudi mi še veliko belih lis. In ena največjih takih belih lis so države bivše Sovjetske zveze. Mogoče malo zaradi tega, ker je ena taka jezikovna barijera, vsi govorimo danes angleško, ampak malo nas govori rusko, malo rusov govori angleško in tako naprej. Dejansko države bivše Sovjetske zveze so na našem trgu oziroma na našem zemljevidu kot tarča že kar nekaj časa. No in ko se je pred 2 letoma pokazala inicijativa z madžarske strani preko našega ministrstva za gospodarstvo, da bi prišli do nas se pogovarjati, da bi vzpostavili tam letalsko proizvodnjo. Madžarska namreč tehnološko izredno visoko razvita, vendar lastne letalske proizvodne kot take nima, izdeluje določene dele za seveda tudi helikopterje, letala in tako naprej. Ampak da bi imela pa eno od podjetij od Evropske agencije EASA, recimo, ne, dovoljenje za proizvodnjo letal ali pa načrtovanje letal, tega pa nima. Ne. Pipistrel to ima in seveda tudi načrtuje in izdeluje letala, ki bodo, bom rekel, moderna šele čez 10 ali pa 20 let in glede na to, da Madžarska gleda zelo daleč naprej v prihodnost, je ena od njihovih strategij postati močan tudi na področju letalstva. Veste, v svetu delijo države na dva dela. Na tiste, ki imajo letalsko industrijo in na tiste, ki jo nimajo. Mi se tega v Sloveniji premalo zavedamo. No, da ne bom predolg, dejansko po 2 letih je prišlo do te inicijative tudi na državnem nivoju. Obe vladi sta pred nekaj meseci tudi podpisali sporazum o sodelovanju na letalskem področju, ki smo ga podpisali tudi 2 podjetji, eno iz Madžarske in mi in pa obe vladi, da bomo enega od naših modelov izdelovali v tovarni na Madžarskem, predvsem za trge bivše Sovjetske zveze, tudi Afrike in nekateri določeni drugih držav, in da bomo sodelovali tudi na znanstvenem, raziskovalnem področju in pa na področju vseh, bom rekel, teh do okolja neutralnih pogonov in pa letal. Verjetno ste pred meseci brali, da smo novembra, decembra na Mariborskem letališču testirali letalo na vodikove gorivne celice. To je tehnologija, ki je popolnoma okolju neškodljiva, edina emisija je čista voda in naš 19-sedežno letalo za prevoz med recimo mesti, ki so nekaj 100 km oddaljena med seboj z zelo kratkim poletanjem, bo uporabljal to tehnologijo.
Madžarska ima veliko možnosti sodelovanja pri takem projektu, tudi pri serijski izdelavi tega, poleg slovenskih podjetij. Veste, Pipistrel pravijo, ja, se je majhno podjetje, dela papirnata letalčka in tako naprej. Ampak veste, Pipistrel v Sloveniji zaposluje 200 ljudi, še enkrat ali pa še dvakrat toliko pa živi posredno. In to je industrija, ki za sabo vleče oziroma dviguje tudi ostale industrije. Letalska industrija ima polno tudi stranskih efektov in tega se Madžarska zelo zaveda. No in danes podpisujemo pogodbo, to je več letna pogodba, tudi številke so zanimive, grejo preko 100 milijonov sodelovanja z Madžarsko, to mislim, da je ena tudi največjih v tem trenutku pogodb, ki bo v izvajanju z Madžarsko. Izdelovali bomo torej to letalo, v bodoče pa tudi kakšne druge produkte oziroma mislim, da bo tudi nekatera madžarska podjetja postala dobavitelj našemu podjetju za druge projekte. Najlepša hvala. Ko ste omenili potencijal Madžarske, zdaj prej smo šli čez Godovič v Idrijo v tovarno, zdaj gremo pa čez Kras v Koper. Gospod Celjak, prvo čestitam za imenovanje začasnega konzula Madžarske. Hidria je že 11 let prisotna na Madžarskem z največjo investicijo. Če sem kaj narobe povedal, kakšno leto plus ali minus, me prosim popravte. O vašem imenovanju začasnega konzula Madžarske ste pa izjavili, da si boste prizadevali predvsem za sodelovanje gospodarstva obeh držav in na področju razvojnega preboja, se pravi povezovanje razvojnih prebojev, podjetij z visoko dodano vrednostjo in raziskavanjem razvoja. Izvolite. Ja, hvala za čestitke, Slobodan. Zame to, glede na siceršnje obremenitve, nikakor ni bila enostavna odločitev. Ampak seveda vsi imamo kot podjetja eno družbeno odgovornost, pa kot posamezniki se mi zdi tudi, ne, da naredimo kaj več kot samo tisto, kar drugi od nas pričakujejo in skozi svojo zdaj prakso z Madžarsko v zadnjih dejansko že 10 letih pač vidim te izjemne potencijale na obeh straneh in potencijale medsebojnega sodelovanja zagotovo še posebej v avtomobilski industriji oziroma bolje rečeno industriji mobilnosti prihodnosti, ki je pa izjemno pomembna za obe strani, namreč je za slovensko to na nivoju, prej smo omenjali 10% BDP-ja, na madžarski strani ta segment gre belže v tretjino celotnega BDP-ja. Pomen, da ima izjemen strateški pomen. Mi smo z našo tovarno v Džendžešu in z njenim razvojem izjemno zadovoljni. Ena ura vožnje severovzhodno od Budimpešte. Dejstvo je tudi, da smo se pozicionirali praktično na vrata naših strateških kupcev Audija, Boscha in ostalih in imamo tudi na ta način smo skarirali poleg inovativne tudi logistično prednost. Zadovoljni smo s podporo, ki jo v tem okolju doživljamo, zato bomo tudi v to tovarno v naslednjih 5 letih intenzivno investirali z veliko podporo madžarske vlade, ki intenzivno, fokusirano in načrtno vlaga v avtomobilsko industrijo in še posebej v prehod v električno mobilnost. Pa verjetno pri Madžarih vidimo konkretno to, kar zdaj mi želimo pri nas na projektu Gremo skupaj z vlado narediti, namreč na osnovi te jasne strategije in vizije z madžarske strani se je madžarska vlada tam verjetno 2016-2017 odločila za to, da bo delala razvojni preboj na področju avtonomne vožnje, kar je bilo verjetno približno enim sanjam, no? Ene 4 leta nazaj, a ne? V takom okolju, kot so oni bili, da skrajšam zgodbo po 300 milijonov evrov pozneje, če temu tako rečemo, ne? Zdaj stoji v Zala Egersegu v neposredni bližini slovenske meje en izjemen center avtonomne vožnje prihodnosti, Greenfield mesto za razvoj in testiranje avtonomne vožnje, ki razrašča se zdaj, seveda zdaj pa že s privatnimi zasebnimi investicijami avtomobilskih firm v eno največjih centrov avtonomne vožnje v Evropi in verjetno tudi globalno. Mi pa seveda z projektom Gremo, ker ta avtonomna mobilnost bo električna,
bo zahtevala baterijske sklope, elektromotorske pogone in ekstra lahke strukture. Vidimo seveda izjemne sinergije in skupen nastop. Predvsem pa s poudarkom, verjetno ste danes to slišali, ne? Se strani predsednikov vlade, da je treba enostavno se ne obremenovati z vprašanjem, pa bomo še uspeli slediti, velikrat slišimo, a ne, da imamo problema, bomo še uspeli slediti novim trendom, ampak se enostavno začeti resno ukvarjati vsi skupaj s tem, da jih bomo sokreirali in pustiti te probleme drugim, a nas bojo uspeli slediti ali ne. In to mora biti ambicija srednje in jugovzhodne Evrope. Najlepša hvala in kot sem povedal, vizionari, ambiciozni in z visoko zastavljenimi cilji. Zdaj, ko smo čestitali gospodu Seljaku za imenovanje začasnega konzula Mađarske, smo že vstopili na, tudi na polje gospodarske diplomacije, ki bo drugi del našega panela. Namreč že 10. obletnica dneva gospodarske diplomacije. Bomo zdaj ob koncu panela posvetili še malo gospodarske diplomacije kot vzvodu izjemnim idejam in inovacijam ali v na odzivi na pandemijo ali odzive na podnebne spremembe in na nova gospodarska gibanja. Gospod Olaj, začel bom z vami, če dovolite. Se smo, kot ste rekli, postujete na vseh kontinentih, ampak zdaj smo videli, da večina je tle na teh prisotnih na vseh kontinentih. Kakšne lastnosti ne bi imel ekonomski svetovalec po vašem mišljenju in kje bi ga, kako gledate, v kateri fazi vstopa na novi trg ste potrebovali pomoč in ekonomskega svetovalca? Malce v šali, malce za res idealen ekonomski svetovalec bi bil takšen, ko bi ti uspel spucati skladišče za starele tehnologije in zato dobiti 100% avans. Vemo, da to ni možno. Ne? Se pravi, jaz osebno imam 30-letne izkušnje z gospodarsko diplomacijo. Drugega smo vlekli skozi zgodovino razvoja. Izjemno pozitivne zgodbe. Zdaj, kakšen bi moral biti? Vsekakor to ne more biti človek, ki je tvoj prodajalec ali pa komercialist. To mora znati delati sam. Ga ni danes svetovalca s takim profilom, da bi ti znal prodati, ne vem, iglo na eni strani in pa voskorolovo letalo ali pa naš balon. Daleč od tega, ne. Se pravi, to mu ni treba delati. Kaj pa je potrebno? Zame osebno je to človek, ki ima v svojem pametnem telefonu ali pa beležki kjerkoli vse tiste številke, ki jih nekdo, ki vstopa na tuji trg, potrebuje. Se pravi, da obvladuje povezave, obvladuje vse tiste informacije, ki jih ti ne moreš dobiti na internetu. Kje ga mi uporabljamo? Mi ga nikoli nismo uporabljali za prodajo. On je tisti, nasplošno po mojem videnju, je tudi gospodarska diplomacija tista, ki mora poskrbeti za mizo, za eno mizo, za dva stola, za podpisno mapo in za dve nalivni peresi. List pa partnerja na drugi strani za podpis pogodbe moraš pripeljati pa ti. In velika večina konfliktov, ki jih imamo danes, pa pritožb gospodarstva, kako neučinkoviti so ekonomski svetovalci in tako naprej, jaz mislim, da ni res, a to absolutno ni res, ne? Ampak na drugi strani je to tudi problem. Gospodarska diplomacija mora jasno povedati, kaj lahko naredi in na kakšen način in kje so meje, do kje lahko pomaga. Najlepša hvala vam. Sej, se popolnoma strinjamo z vami in na tem delamo, se izboljšujemo iz leta v leto, govorimo podjetjem, kaj lahko počnemo, predvsem pa kaj ne počnemo in sistem olajšamo delo tako njim kot nam. Gospod Boskarol, poleg izjemnih letal prodajate vaše bogato znanje. Izkušnje imate tudi z gospodarsko diplomacijo, saj ste prisotni dejansko v vseh teh državah, oddaljenih trgih, kot so Indija in Kitajska. Lahko vi predstavite vaše izkušnje z gospodarsko diplomacijo? Ja, veste, tako je, mi smo v eni taki branži, kjer navadno vstop skozi glavna vrata ni mogoč. Zato mora gospodarska diplomacija ali pa diplomat, to, kar smo pravkar slišali, ne, imeti ključe tudi od stranskih vrat, da se odprejo, vstopamo pa seveda potem podjetniki sami. Mi delamo z največjimi državami sveta, vsaka ima svoj način poslovanja, ampak dan danes, veste, če primerjamo Slovenijo
z velikostjo drugih držav in številom veleposlaništev, ki jih imamo po svetu, dobimo tako eno zelo, zelo zanimivo primerjavo. Ne? Imamo dobrih 50 veleposlaništev po svetu, ampak imamo pa tudi 50 držav, ki imajo več kot 30 milijonov prebivalcev po svetu. A veste, in če ima ena država 50, 100 milijonov revnih ljudi, je še vedno večji trg, kot vsi Slovenci lahko skupaj naredimo, in ima več bogatih posameznikov, kot jih imamo Slovenci. Ne? Torej je treba države dejansko razumevati ali pa razumeti po njihovem potencialu. In tukaj so gospodarska, je gospodarska diplomacija tista, ki mora nam ne, povedati specifike drugačnosti kulture in tako naprej. Vse mi se učimo, ne? Ampak veste, če nekdo tam živi ne? In ti da tisto informacijo, za katero se ti mogoče 2-3 leta učiš ali pa narediš 2 napaki prej, če ti jo pove na začetku, je s tem največ naredil. In jaz vam moram povedati tako, da tako dobre izkušnje, ki imamo mi zadnja leta z gospodarsko diplomacijo, jaz sem prepričan, da mi sigurno ne bi prodajali 20-30 držav od tistih 97, ki jih prodajamo, če ne bi bila gospodarska diplomacija v zadnjih letih tako dejansko intenzivna. To, da pride vsak ne vem, diplomat, ki odhaja v novo državo, da pride v podjetje se predstaviti, povedati, poslušaj, če boš rabil to, pa to, pa to, pa to, veste, to je bila svoje cajte znanstvena fantastika, če čisto tako povem. In to je tisto, kar dela zdaj tudi Slovenijo močnejšo, tudi kar se izvoza tiče. Poglejte, kakšne številke, danes smo slišali, ne? 16% glede na lani, ne? To, oziroma sploh rast tudi glede na obdobja pred krizo. Ne? Slovenija bo išla iz te krize z majhnimi praskami. Praktično ni dejavnosti, ni podjetja, ki bi dejansko umrlo. Imamo najboljšo zaposlenost v zadnjih 15 letih. Zakaj? Zaradi tega, ker smo odprli tržišča. Veste, če meni nekdo reče, da izvaža v Nemčijo pa v Italijo, ga vprašam po zdravju. To je moj domači trg. Evropa smo mi. Evropa ni izvoz. Mi rabimo diplomacijo po svetu. A veste, v Evropo znamo vsi prodajati. Grem skozi vrata in prodam, ampak mi rabimo diplomacijo dejansko v tistih državah, kjer je potencial lahko večji od dela Evrope. En Vietnam, ena Indonezija, to so vse 100-milijonske države. A veste, to lahko sanjamo v primerjavi recimo z eno Italijo in tako naprej. In to naša diplomacija začenja razumeti in dela. In jaz moram reči, da sem dejansko zelo, zelo hvaležen, bi se rad tudi udeležil oziroma bi bil več časa v diskusiji, zdaj se bom moral pač posloviti, ampak dejansko ja, pejte to naprej, tako kot peljete, ker vsaj tistim, ki izvažamo res v tretji svet in ki imamo, bom rekel, krepko več izvoza iz Evrope kot pa v Evropi, je taka diplomacija, kot jo imamo zdaj dejansko zelo dobrodošla in potrebna. Hvala lepa. Najlepša hvala. In vam želimo uspešen podpis pogodbe danes. Hvala. Kot je povedal gospod Ivo Boskarol je se iz leta v leto izboljšujemo in tako kot je nakazal tudi gospod Olaj, se skupaj učimo, skupaj napredujemo, izboljšujemo se v sodelovanju, v odzivih, vidimo, kaj lahko naredimo boljše in da ko slišimo, da napredujemo, nas zelo veseli. Navezal bi se na to, kar je gospod državni sekretar Stanislav Raščan, dr. Stanislav Raščan napovedal v uvodu, da smo imeli en dogodek v Kopenhagnu za sodelovanje z podjetji, z nabavno verigo organizacije Združenih narodov. Gospod Lotrič, vi ste sodelovali v takšnem zadnjem seminarju v Kopenhagnu, ali lahko razložite, kakšne so vaše izkušnje s tem v zvezi? Ja, pravzaprav verjetno rešitev ali pa modus operandi je, kako se vključiti v dobaviteljske verige posameznih industrij, posameznih pomoči v tem primeru. Namreč Združeni narodi skozi različne inštrumente želijo pomagati tretjim državam oziroma državam v razvoju skozi programu NIDO, se pravi na ta način
ponuja, pravzaprav ponujajo Združeni narodi možnost, da se posamezna podjetja, držav donator, če tako rečem, lahko vključijo v različne projekte. Ti projekti, zanimivo, so v zadnjem času sigurno trajnostni. To je treba poudariti, da tukaj gre predvsem za prenos tehnologije, za prenos, se pravi, čiste energije, za vključevanje obeh spolov v realizacijo projektov in pa seveda potem v koriščenje. Zdaj, kako pa prideti pravzaprav v to dobaviteljsko verigo, je pa spet stališča podjetij zelo dobro, da pač imamo ušesa, oči, tam, kjer se posli pač dogajajo. In tukaj so tako podjetja na druge, in pa organizacije. Politika oziroma ekonomski svetovalci znajo povedati v posameznih državah, kje recimo v določeni državi primankuje znanja. Pa tukaj govorimo o čistilnih napravah, lahko govorimo o vodooskrbi, lahko govorimo o nekih v našem primeru meroslovnih rešitvah. In ko pravzaprav spoznaš neko potrebo posamezne fakultete, občine, se pravi javnih ustanov, lahko skozi projekte, ki jih pač Združeni narodi potem zorganizirajo, sofinancirajo, pridemo do tega prenosa znanja in pa seveda to, kar se naredi skozi ta projekt, je role model, je nekaj, kar je pilotni projekt za, bom rekel, ostale, predvsem privat sektor potem v tej državi. Hvala. Ko smo že pri tem Združenih narodih in UNIDO, bi se navezal tako na stavek še na gospoda Olaja, če lahko poveš svoje izkušnje sodelovanje z UNIDO in s projekti s tem v zvezi. UNIDO, to je tipičen primer uspešnega sodelovanja med veleposlaništvom Slovenije v Kairu in Duolom. Za uvod, mi smo specialisti za te napihljive objekte in mi smo v nekaterih državah bivše Sovjetske zveze smo reševali sezono krompirja, kjer 50% krompirja na poljih zgnije. Iz preprostega razloga, ker ga ne uspejo pobrati v tistem kratkem času in ga spraviti v skladišč. Se pravi, če ne gre gora k Mohamedu. Kaj smo mi naredili? Mi smo naše objekte pripeljali na polja, naredili tam začasna skladišča za nekaj mesecev in potem v miru so potem kmetje iz teh skladišč odpeljali vso to robo v velika skladišča. Egipčani so slišali za to zgodbo, so nas povabili. Problem Egipta je pa drug. Egipt je ta trenutek na špici za pridelavo hrane. Nobenih možnosti nima več v razvoju, se pravi, novih rodovitnih površin, ima hude probleme z vodo. Rešitev je, seveda, da je potrebno povečati hektarski donos. Kako to narediti? Ena od možnosti, vrhunska možnost, je seveda vertikalno kmetijstvo, vendar je izjemno drago in teoretično neizvedljivo v pogojih Egipta. Mi smo razvili absolutno slovenski proizvod v sodelovanju z Lotrič Miroslavjem, gre za patentiran napihljiv rastlinjak, ki ne potrebuje za svoje delovanje, niti ne potrebuje nobene električne energije. Njegova prednost pa je ta, da je pridelka v takem rastlinjaku napram klasičnemu rastlinjaku dvakrat do trikrat več. UNIDO je prepoznal to možnost in sofinancira v tem trenutku izgradnjo pilotnega projekta. Stvar pa zgleda približno tako. Zraven našega rastlinjaka bodo postavili še, ne bom imenoval, dva konkurenčna iz dveh tujih držav in potem vsakega od njih bodo posadili paradižnik in čez eno leto bomo stehtali, koliko je paradižnika v prvem, drugem in tretjem. In če bo to zgodba v uspehu, ima Slovenija odprto pot praktično v celotno Afriko. Najlepša hvala. Zdaj bi rad iz zadnjega nagovora gospoda Olaja bi samo omenil veleposlaništvo Slovenije v Kairu, podjetje Duol, podjetje Lotrič, ki je tukaj sodelovalo skupaj, projektu UNIDO, cel paket, v kateri smo vsi sodelovali, da je od tega imelo koristi tako Egipt,
kot slovenska podjetja. Gospod Celjak, glede na to, da ste vstopili že kot častni konzul v te vode, tudi gospodarske diplomacije, ampak vas tudi vas vprašam kot hidrijo, kakšne so vaše izkušnje z gospodarsko diplomacijo? Moje izkušnje so, jaz bom rekel, odlične. Še posebej dolga leta v gradbenem sektorju, tam do leta 2016-2017, ko smo bili še prisotni v tem sektorju z IMP Klimo, se pravi specialisti za klimatizacijo, prezračevanje in ogrevanje stavb. Takrat verjetno si gradbeni sektor si skupaj predstavljamo z raznimi tenderi kot tipično področje nekega potrebnega in možnega uspešnega lobiranja in tako je to lobiranje tudi bilo. Seveda smo bili pa tudi mi inovativni strani industrije Slobodan, se boš verjetno spomnil iz tvojega, mislim, da beograjskega obdobja, da je Hidrija, kako bi rekel, en inovativni poslovni model skupaj sestavila gradbeni konzorci Jugosfere, smo to pomenovali, sestavili smo ene tri srbske, preostale velike gradbenike, vsak po ene pol milijarde, a ne? Pa dva bošnjaška in sestavili ta konzorci Jugosfere, gradbeni Fenix, ki je s podporo srbske diplomacije v smeri Rusije in bošnjaške v smeri arabske svetla. Nas, ki smo to vse skupaj povezali visoko tehnološko, naredil par velikih projektov. V Kremlju smo veliko delali, Skolkovo smo naredili znanstveno raziskovalno izobraževalno središče zraven Moskve, veliko v Saudski Arabiji. Tako da izjemno uspešno. Potem sem si nekako predstavljal, da po prehodu bolj v avtomobilsko industrijo, da te potrebe ali pa priložnosti ne bo večja, ne? Ker tukaj so res tradicionalni direktni odnosi med predrazvojenimi dobavitelji in OEM-i, proizvajalci avtomobilov. Ampak spet, če delaš inovativne stvari, kot smo jih, Edison, Electric Driving Innovative Solutions Network v avtomobilski industriji slovenski s projektom Vinci Wireless Induction Charging Infrastructure, pomeni našim razvojem induktivnega, brezžičnega polnjenja električnih vozil med vožnjo iz ceste, kar je zdaj v nadaljevanju tudi sestavni del teh baterij prihodnosti, ampak to revolucionira cel poslovni model in naredi kakšen gigafaktori, tam ne vadi tudi obsolit. Če bojo stvari prav šle, ko pa se takih stvari lotiš, a ne z ambicijo, da bo gremo nekaj, kot je zala za on dan na Mačarskem, pa še več, pa spet pridemo skupaj, bom rekel, interdisciplinarno, kompletna politika in potem pri plasmanu takih rešitev širom po svetu gospodarska diplomacija. Tako da jaz sem prepričan, da nam ne bo zmanjkalo dela in priložnosti. Če mi je dovolil na zakonc, ker vse se začne z nami, a ne, jaz toliko sem se zdaj navadil že, da postanem živčen, ko vidim to plastiko, dekarbonizacijo bomo rešili, kot vidite, a ne. Mikroplastiko bo pa tudi treba. Ne vem, koliko se zavedamo, da kot človeštvo zavržemo tam okrog 1 milijona ton te odpadne plastike na dan. Razgrajuje se pa tam ene 400-500 let. A ne? Žal smo v Sloveniji v špici per capita uporabe plastenk. Mislim, da približno 340 tisoč na dan, za imeti osnovne občutki, odvržemo. A ne? V Rotarju Slovenijo smo lansko leto ravno zaradi te zaščite okolja in borbe proti mikroplastiki lansirali projekt Adio Plastenka pika si, oziroma plastenka, vprašajne, hvala klica. Jaz je nimam žal sabo, v avtu jih imam, zmeraj jih vozim. Ampak če boste šli na dioplastenka.si, si jo lahko za 5 evrov naročite s klikom čudovito steklenko, steklarne Hrastnik, izdelano premijsko in jo boste naslednjo jutro dobili po pošti in se pridružite prvim 7000 uporabnikom. Lansirali smo to s predsednikom Republike v juliju, ki je razglasil urad predsednika Republike za urad predsednika brez plastenk in računam, da smo ene 3-4 milijone že zmanjšali ta izmet. Tako da vas prisrčno vam, da se pridružite. Adio plastenka.si, z nami se vse skupaj začne. Hvala. Najlepša hvala. Jaz nimam plastenke. Pa tudi steklenke ne. Gospod Blebršek, vi ste sodelovali v mnogih gospodarskih delegacijah, ki so spremljali najviše predstavnike Republike Slovenije
Lahko poveste kaj več o vaših izkušnjah v sodelovanju v te gospodarske delegacije, oziroma kakšne so vaše izkušnje z gospodarsko diplomacijo? Ja, bom mogoče navezal se naprej na isto, kako je rekel, ta Rotar je res, ker nekaj naredimo, da bomo pač naredili boljši svet, tudi veliko pomagamo drugim stvarem in isto, ki se vam je to peljalo, ker bo odlično. Zdaj bi se pa na tvojo besedo, ko si prej rekel, da moramo v bistvu bolj sokreirati nove rešitve problemov, ne? In ne slediti, kar tudi naš predsednik včeraj tole omenil, zato je treba vlagati veliko v razvoj. Mogoče, če se obrnem nazaj, če vlagaš veliko v razvoj, mi smo samo v prezračevanje na teh okenskem delu, ne na tist, kar je isto predelo v IMP-ju, vložili pretekli 14 leti več kot 11 milijonov, zato je zelo pomembno, da lahko prodajamo znanje, kot je prej Diol povedal, pa Pipistrel, pa tudi naše podjetje, mi smo tudi preko gospodarske domacije, ki je bila, in tudi prej je rekel Dušan, da v bistvu ne moramo pričakovati, da nam bodo gospodarske domacije v bistvu nila biznis na mest nas. Oni nam lahko odprejo vrata, tako da mi smo bili pri marsikaterih v Ameriki, tudi v Evropi, tudi v Rusiji, tako in v preteklih letih ni bilo tako, zadnjih 7-8 let se pa stvari bistveno zboljšajo, bi pohvalil to tudi, tako smo tudi mi z našim znanjem in veliko vlaganja v razvoj v bistvu uspeli, da bomo delali naše prezračevalne naprave z državno firmo v Ameriki Unicor v Lexingtonu na cirka 4000 kvadratnih metrih, prav tako v Nemčiji in vse te demokracije, gospodarske demokracije so nam pomagale pri tem, res pa je, da moramo mi samo stvar peljati. In tudi, ko se isto ti prej omenil investicije, tudi moče jaz prej nisem povedal, mi vlagamo trenutno zele, smo odprli tri gradbišča, več kot 18 milijonov evrov v razvoj, novo tovarno, novo prezračevalnih naprav, tudi nov inštitut, kjer bomo razvijali stvari, ker se zavedamo, da kvaliteta zraka je zelo pomembna, produkti mora biti čim bolj učinkoviti, tako da, če imaš dober razvoj, potem lahko prodajaš znanja. In to je tisto, kar je. In mi smo tlele zdaj 4-5 nas je, ki vsi več kot 30 let vlagamo veliko razvoj, pa se ne bojimo stopiti na neke velike trge, čeprav smo manjša podjetja za 200 zaposlenimi ali pa 300, tako da naj tudi vam da to energija, kila, vsi, ko pomagate gospodarstveniku Slovenijo, hvala lepa in želim si še več stvari, spodbude, včasih dobro, sam dobra beseda, ne? Pa te dobiš krila, pa lahko narediš marskej, tako da trgi so veliki. Res je, da, kot je rekel prele, da Ivo daje izvažati v Avstrijo pa v Italijo, to je v bistvu naš domači trg, izvažati v Ameriko, na Kitajsko, pa druge sveta, pa Avstralijo. To so pa malo težje in tukaj moče kakšni koraki v bistvu naših ljudi, ki tam delate, veliko pomenijo, tako da najlepša hvala. Najlepša hvala. Zdaj bi bil čas za vprašanje, vendar dvomim, da so gospodje še kaj pustili nedotaknjenega, kar ne, ampak da vidimo, če je kakšno vprašanje iz občinstva, ampak verjamem, da so na vse odgovorili. Slišali smo izjemne inovatorje, izjemne podjetnike, slišali smo, kako bomo dihali čisti zrak, vse to izmerili, vozili se bomo elektrificirano, imeli steklenke in vse to počeli na Marsu z vzvodom gospodarske diplomacije. Iskrena hvala vsem za posluh, pozdravljam tudi vse, ki so preko spleta, ki nas pozdravljajo in vidimo se naslednje leto. Najlepša hvala. Zdaj vas pa vabim vse ven na pogostitev. Lepo vabljenje.